In gospod Pahor je odgovoril, torej, preden bomo sprejeli odločitve, bomo predmet, bodo predmet posveta in izmenjave mnen v tem visokem zboru. Ni bilo nič. Potem jaz sem takrat mučil tudi finančnega ministra gospoda Križaniča o konkretnih številkah te investicije. Spraševal sem ga, ministra za finance, sprašujem predvsem o finančni plati te ogromne investicije, torej te šest. Zanima me, kolikšno je natančno vrednost te investicije, v medijih se namreč pojavljajo različne informacije, koliko od tega bodo dobili tuji partneri oziroma dobavitelji opreme in koliko je seveda slovenska podjetja. Pogodbo naj bi podpisala družba TEŠ oziroma Holdings, ne ve se kdo, kakšna je finančna konstrukcija, kakšna je ocenjena lastna cena električne energije. In potem je zanimivo, minister za finance odgovarja o sledeče. Ker je najprej vse živo druga povedal, je čist na koncu, ko mu je zmanjkalo časa, povedal, ker me čas priganja, naj odgovorim na vprašanje trenutne vrednosti investicije. Ta je 1 130 milijonov, pričakuje se, da bo znižana za 200 milijonov, takrat se pričakuje, na 900 milijonov. A se so ta pričakovanja zgodila? Vrednost podpisane pogodbe z Alstomom je 798 milijonov, pričakuje se, da bo zmanjšana za 200 milijonov evrov. Gospod Kontič je potem, a veste, zdaj tako, gospod Bogovič ni bil zadovoljen z odgovorom predsednika vlade na to poslansko vprašanje, normalno, in zato je zahteval javno obravnavo oziroma javno razpravo glede odgovora predsednika vlade in poglejte, zlomka bila je zglasovana takrat. To je bila, jaz mislim, ena redkih, no, ena redkih javnih razprav glede odgovora predsednika vlade, ki je bila v parlamentu zglasovana. In potem je seveda potekala ta javna razprava v odgovoru 15.5. leta 2009 na seji državnega zbora, plenarni. In med drugim je gospod Kontič takrat povedal sledeče. Vsak poskus povezovanja spreminjanja investicijske odločitve z izvedbo prenovljenega nacionalnega energetskega programa in uvrstitvijo posamezne investicije program je dejansko poskus zaustavitve investicije. To pomeni igranje z energetsko prihodnostjo te države. Za energetski sektor bi namreč bilo pogubno, če bi zaradi krize zastale investicije v nove proizvodne vire in prenos na infrastrukturo. To je povedal gospod Kontič v parlamentu. Mislim, bolj ilustrativno, kako zauzeto se je potegoval za to investicijo, ni mogel povedati. To je igranje z energetsko prihodnostjo naše države. Za energetski sektor bi bilo pogubno, če bi torej ta investicija zastala. Ne? Tako da problem je točno jasen, ampak gospod Kontič je bil takrat vladni poslanec, on je bil predstavnik vladajoče koalicije, razmeroma vpliven v tej stranki je bil vedno in celo lahko, da je bil, no, to nisem preveril. To se mi zdi zelo, zelo pomembno, da tu izpostavimo, da se vidi skozi izjave teh ljudi, kako so naravno histerično branili to naložbo, ko se je mogoče malo začela tresti. Ker jaz mislim, no, da je predsednik takratne vlade, Borut Pahor, tudi malo le izrazil interesa, da bi pa le malo previdneje v to šli. Ne, in je dobil porcijo, po moje, iz lastnih vrst. Da boste razumeli še eno njegovo izjavo, ki je zanimiva. Ne gre tu za spopad, ne gre za nerazumevanje ali nestrinjanje znotraj stroke, ki vse te projekte podpira. Gre v bistvu za politiko, za odločitev, kaj financirati, kako financirati in kako čim več sredstev pripeljati tja, kjer so na ta sredstva tudi računali v preteklosti. Točno za to gre. Gospod Kontič je zelo jasno povedal, da pri tem projektu ne gre za nerazumevanje, nestrinjanje. Gre v bistvu samo za politiko, za odločitve, kaj financirati,
kako financirati in kako čim več sredstev pripeljati tja, kjer je bila odločitev v preteklosti že sprejeta, to je v Šaleško dolino. Kako se je potem to razdelilo še naprej? Že veste skozi nekatere policijske preiskave, kdo vse se je na nek način tudi mal opomogel pri tem. Glejte, to so stvari, jaz to ni moje mnenje, kar sem zdaj govoril. Jaz sem to bral iz magnetogramov seje te, bi rekel, same razprave v državnem zboru okrog tega projekta takrat, ko bi ga bilo še možno ustaviti. A veste, vsi ti poskusi naprej. Državno poroštvo. Kdo je prvo podpisani pod državno poroštvo? Gospod Bojan Kontič. In vi iščete nosilce javnih funkcij, ki so odgovorni za to. A je gospod Kontič bil član uprave tega podjetja, je bil član nadzornega sveta tega podjetja. On se je kot politik, kot javni funkcionar, z vsemi svojimi dejanji in z v bistvu svojimi izjavami zavzemo, naj ta investicija bo speljana, pa ne stane kog če. In kogarkoli če. Glejte, jaz to ne govorim zaradi tega, da bo zdaj seveda ta projekt zaradi tega cenejši ali rešen. Govorim samo zaradi tega, da naj odgovorni odgovarjajo in naj se z tega nekaj naučimo, tudi v primeru drugega tira. Ker se bojim, da bo tudi nekdo, ko se bojo kazali in kresala strokovna mnenja, uporabil politično moč in rekel, lejte, ta projekt more tak biti, pa ne stane koliko če. In bomo imeli spet eno nasedlo zgodbo v tej državi. Pa ne želim povedati, tako kot ne za blok 6, da ga ne rabimo. Rabimo v drugi tir in rabimo, jaz mislim, blok 6. Ampak ne na tak način in ne po takimi pogoji, kot se je to zgodilo. Se bom, sedem malo, še imam par stvari, pa bom potem zaključil. Torej, ta projekt je potem, seveda, ker so utemeljevali, kako zagovarjati slonev na ogromno zavajanjih slovenske politike, odločevalcev, tako strani firm, kot strani nekaterih nosilcev javnih funkcij. Eno eklatantno zavajanje si je gospod Kontič provošil tudi na tej komisiji. O tem sem tudi pisal v tem članku. Neverjetno. Res se ne more otresti teh slabih praks. To je zavajanje, ko je primerjal investicijsko vrednost gradnje hidroelektrarne Brežice z investicijsko vrednostjo bloka 6 in je na podlagi tega pravzaprav zaključil, da bi lahko bila te še dražji. Sej je v primerjavi s hidroelektrarno Brežice celo malo stal. Bi lahko stal še več. To je bilo ergo njegov zaključek na tej komisiji. Gospod Kontič res se spozna, no, ne bom, da ne bom imel kakih problemov kasneje, ne, želim povedati, da je takšno razmišljanje zelo, zelo parcialno in zelo napačno in vodi do krivih zaključkov. Namreč, ekonomsko upravičena proizvodna mora obravnavati vse stroške, ne samo stroške investicije. Zelo pomembni so recimo stroški energenta, stroški obratovanja. Pri hidroelektrarni Brežice je vrednost energenta nič, ker voda teče, ker izkorišča padec. Nasprotno, celo mora državi plačevati koncesijsko dajatev, državi in občin vodno povrčilo. Skratka, država še od tega nekaj dobi. Energent stane toliko, kolikor država zaračuna koncesijske dajatve oziroma vodnih povrčil. Stroški dela v primeru hidroelektrarne Brežice in v primeru TEŠ 6 so neprimerni. Zato je lastna cena, pa da ne govorimo o stroških obratovanja in vzdrževanja, zato je lastna cena hidroelektrarne na spodnji Savi pol nižja, kot pa TEŠ 6. Ampak ne, gospod Kontič je primeril, sem tisto, kar mu je pasalo. Investicijsko vrednost. Ne? Zakaj gospod Kontič ne primerja investicijsko vrednost v tri ali pa dva parno plinska bloka v Kidričevem, ki so bila tudi alternativa za TEŠ 6, ker je pa seveda cena investicije še nižja in je cena te naložbe praktično identična ceni plina. Vse pri plinsko-parnih blokih je cena plina identična, mislim, govori o ekonomski upravičeni, ne pa investicija in tudi ne stroški dela, ki so tudi relativno nizki. Torej, želim povedati, da se iz teh starih praks, zavajanja, tudi na pred to komisijo ljudje ne morejo otresti in govorijo takšne polresnice, ker, veste, sej, če je čista laž, niti ni problem, ker jo hitro človek prepozna.
Problem je pol resnica ali pa pol laž, nekakorkoli pogledamo, ker ta zavede človeka in pride do nekih napačnih sklepov in naredi lahko tudi napačno odločitev, ki potem nekoga stane.